ti mai da 3 ore. Shopping, smile. Da la unicos. A snimam vlog. Dobro jutro. Danas je torek. In mislim da je. Koliko je ura? 7:45. Jaz odpravljam že na vse zgodaj na mojo prvo terapijo, te refleksoterapijo ali refleksno terapijo, ne vem, ko se točno reče. V glavnem danes bom imela obraza. In me prav zanima, ker tu bo en sklop enih terapij. V glavnem danes se bom s to gospo se pomenila, kako bojo potekale te terapije in bom izvedla več in vam bom lahko več povedla. Tako da zdaj gremo v akcijo, da ne zamudimo, ker mislim, da ob tej uri je kar gužva na cesti, ne vem. Len water. Dobar dan. To me čaka že čajček. Tam je horče gor, nočko, da te malček pogreje. Tukaj boš mogla biti malo begalna. Počutim se ko nova. Imela sem sprostitveno masažo, refleksno masažo obraza. To je prav res za sprostitev, neč te ne boli, lepo te masira, res sprostitveno. Dejansko ti tu naredijo lahko, kakor mi je razložila gospa, ki je dovolila tudi, da sem snemala. Branka je rekla, da ti naredijo v bistvu sprostitev, v bistvu obraz oziroma stopala. Naslednjič imam stopala, v petek sem si že določila termin. Ko stopala se mi zdi, da so nekaj taka bolj moja zadeva, mene ful uživam, če mi kdo masira stopala, tako da se res veselim. V glavnem, lahko ti naredijo tu sprostitveno, lahko pa si določiš več terminov in ti naredijo prav ko neko terapijo, ker te refleksne terapije v bistvu pomagajo tudi pri kakšnih hormonskih zadevah, pri kakšni nespečnosti, stresu. Tako da ja, jaz sem prišla sem predvsem zaradi stresa, ker v zadnjem obdobju čutim, da nisem lihta prava. Tako da ja, tu je ena izmed stvari, ki sem jo naredila zase, za svojo telo, dušo, zato da bom prišla čim prej k sebe in da bom se uravnovesla. Danes imamo prvi uradni sestanek za našo novo serijo. Ja, serija je to, kaj misliš? Se moraš naročiti prav na Netflix. Ne, čakaj malo. Dejansko nas bo Netflix pole poklical. Tako bo. Ja, zdaj prvo moramo dati na YouTube in pole nas bo Netflix poklical in bomo naredili serijo za Netflix. Dobro. Tu bo tako dobro. Drugi teden bomo snemali, ta teden bi mogli, ma smo odpovedali snemanje zaradi praznikov. In slabega vremena. In slabega počutja, tako da bomo drugi teden uradno snemali. Ta glavni akter na sestanki. Smo nismo ti dali kofeta, si zaspam bolje. Ma zelo. Delovno. Ne vem, v tem suskinem klubu, v tem okolju se ful dobro počutim, čeprav vam pravim, da sem pod stresom, ma ga prijem sem, mi je tako prijetno, res. Si naredim prijetno, zdaj sem si skuhala čaj, vse je tako bolj mirno, vse teče bolj mirno dejansko. Ni nekega pritiska, vse je tako domače. Obute imam nogavice, zdaj si naredim še tle ta aromaterapijo. V ta difuzor si dam zdaj limono, zaradi tega, ker da malo dvihne razpoloženje, se mi zdi, da citrusi malo osvežijo. Ok, daš ti mali za 3 ure in kaj damo z eno? Ne vem, zdaj, v zadnjem cajtu sem naredila nov koncept, da po enournem treningu si vzamemo pol ure, se pravi, naredimo ta klasičen trening tone up, eno uro, in tisti, ki želi, lahko ostane še pol ure po treningu in imamo te raztezne vaje in sprostitvene vaje.
prav res sprostitev, da dejansko se pomirimo. Na konci še pijemo čaj, tako da ponovno ostanemo še pol ure, od pol ure, zato da klepetamo ob čaju. Ampak res to tako dobro, tako super je, ta stvar je tako super, res si nisem mislila, da bo tako fajn. Najboljše, kar sem se do zdaj izmislila, je to dejansko. Shopping z Majo. Kaj te z Majo se nadeva? To je terapija za dušo. Terapija. Samo za dušo. Ma ne za takvin. Ne. Za denarnico je to... Strup. Strup. Tako... Ja, tako je lepo lepa kombinacija. Tako krilo na krilasto. To je zdaj moderno. Ja. To bom jaz pomerila. Ne zdaj s to majico vladaš, ne? Ja, lepa se. Ma kakšna ti nejde? Super si. Ja, ma, lej Maja, ma kakšna, taka nahrem nikamer, dej. In po šopingu, še kozarc, Aperol šprica. Ne po treningu, po šopingu. Sem mislila, da sem rekla po treningu, po šopingu. Čenj. Bojo videli, ne? Ja? Aha, majica, ja. Ja. Miška je popularna. Ja. Super lepo. To je za lejanje. Aha, to je za rečakinjo. Shopping ne priporočam kot terapijo za reševanje vaših problemov, ampak te nekako sprosti. Če nimaš denarja, te momentalno sprosti, ker rečeš, ma kaj te briha. Ma pole, ko pomisliš, da bi smel biti v šopingu, da malo stisne. In tako me je stisnilo za mene, ker trenutno moram šparat. Ma dobro, sem si nekaj probašla. Vam pokažem. Prva zadeva so navadne hlače od trenirke. So bile 14 evrov. Ne, Gigi, ne zdaj tikat, ker bo vse od lak. Navadne hlače od trenirke. Ja. Ne vem, če vidiste, je v bistvu taka bolj... Ko neka taka mucka, ne vem kako bi tam, v bistvu ni majica, je pulover. Pravilno slovensko se temu reče pulover, Gigi. Ok? Potem sem si kupila, lej, ko lepo, tirasto, ko mačkica bom. Na kratke rokave, ker zdaj je ful moderno to leopardato, se reče, kako se reče temu leopardato, ti je všeč? Tudi lahko bi se slekla, da sem tle v jakni doma. Ta glavni kos je tu krilo, mini krilo, je te kamelje barve. Nisem dobra v modi, tako da ne vem dobro, kako se reče tej barvi, oker barva, kamelja barva. In potem sem si kupila še torbico. To je taka majhna torbica in mi je ful všeč, ko ima ta rumen trak. To je bilo 20 evrov. Bila sem še v tej trgovini, kjer imajo te zadeve za meditacijo, za jogo, te pač dišave, palčke, dišeče in te stvari. In kupila sem te tibetanske palčke, ki so v bistvu prav antistresne. Nadišijo jih nekaj wow, ampak tu ni zato, da bojo lepo dišal prostor, ampak zato, da preprečuje oziroma pozdravi težave, kot so vrtoglavica, glavobol, nek stres, nespečnost, bolečine v križu oziroma v prsnem košu, v glavnem vse, kar je povezano tudi s temi psihosomatskimi problemi. Danes je četrtek in je praznik in delam prvič špinačno lazanjo. Bomo videti, kakšna bo ratana. Boš ti Jani oceno pole. Tudi te Gigi boš oceno. To bo bešamela. Dobro, za prvič je super. Po mojem je, kar se tiče prezentacije, je za prvič v redi. Kaj bi da ti, Ana, če se vprašati? A snemam vlog.
Blo, najlažje na teh blogih. Ja. Danes je sobota in grem v Žalec. Kaj grem tam delat, boste videli, ampak ne v tem vlogu, ker po mojem bom imela preveč materiala in sem se odločila, da bom naredila v bistvu še en dnevni vlog, kaj boste lahko videli med tednom. Tako da boste videli ta dnevni vlog, kam grem danes in kaj bom delala tam v sredo. Ja.